Za vsako knjigo, ki sem jo prešprical v srednji šoli, mi je bilo kasneje žal in enkrat sem jo moral oddelati. Niste še po srednji šoli in za vsako knjigo, ki je ne boste morda oddelali zdaj, vam bo morda kdaj žal. Morda, morda pa tudi ne. En lep pozdrav, dragi športniki in športnice prihodnosti, dragi olimpioniki, vsakič znova je to čisto posebno doživetje voditi ta projekt, pogovarjati se z vrhunskimi športniki in danes bomo slišali izjemne zgodbe, ki so povezane tudi seveda z življenjskimi zgodbami in zgodbami, ki so jih morda prebrali, slišali od koga, namreč obstajajo celo športniki, boste slišali, ki vozijo sabo na tekme težje kufre, zato ker imajo v njih knjige in berajo drugim na glas. To je povedal eden od športnikov v zadnjih dveh letih, preteklih dveh letih, odkar traja ta projekt Športajmo in berimo. Mi imamo pa danes še eno posebno čast, namreč z nami je verjetno edinstveni glas slovenskega športa, legendarni gospod Miro Cerar, ki je danes tudi naš slavnostni govorec in ga bomo kasneje slišali, zdaj pa ga prav srčno pozdravljamo. Z nami so tudi seveda predstavniki mestne občine Kranj, gospod podžupan Jani Černe, ki bo prav tako delil nekaj besed z nami. Ta projekt torej traja zdaj že tretje leto, vaši sošolci oziroma vaši predhodniki so ga že doživeli, danes pa vi z izjemnimi športniki, z smučarsko tekačico Vesno Fabijan, ki ste jo verjetno pogosto gledali na televiziji, danes pa čisto odblizu. Gospod Mitja Petkovšek, spet legendarno ime slovenske gimnastike, ki ima marsikaj povedati z vso svojo energijo. In pa prva dama slovenskega strelstva, športnega strelstva, Živa Dvoršak, ki, kolikor vem, ima tudi poletja prebranih knjig, 30 knjig na poletje. No, to, ampak o tem bomo še kasneje. Seveda, kot sem rekla, ta projekt poteka v 9 različnih splošnih knjižnicah po Sloveniji, tudi v mestni knjižnici Kranj, zato zdaj k besedi vabim našo oziroma vašo direktorico knjige, knjižnice Majo Munšek, da še ona spregovori za začetek nekaj besed. Prosim. Hvala lepa. Ja, neverjetno, polna dvorana. En prav lep pozdrav v imenu mestne knjižnice Kranj, Hiše razgledov. Z velikim ponosom pozdravljam danes med nami vrhunske športnice in športnike, verjetno vaše vzornike in pa seveda tudi dijakinje in dijake, kot je že naša napovedovalka rekla, bodoče športne zvezdnike, upamo. Z današnjo prireditvijo in nasploh s projektom Športajmo in berimo v knjižnicah s pogovorom o branju povezujemo dijakinje in dijake športnike z vrhunskimi športnicami in športniki. Branje želimo predstaviti kot najbolj pomembno veščino, ki se jo posameznik nauči in tudi to veščino je za dobre rezultate potrebno trenirati. S telesno vadbo treniramo telo, z branjem treniramo možgane. V Hiši razgledov, torej v naši knjižnici, spodbujamo telesno in duševno zdravje ter dobro počutje naših uporabnikov tudi s priporočanjem kvalitetne in primerne literature, branje pa zagovarjamo kot vrednoto. Tako pri branju kot pri športu je potrebno verjeti v proces in verjeti, da vse delamo z razlogom. S trudom in trdim delom pridejo tudi rezultati. Naj vas današnji pogovor o sinergiji med športom in branjem prepriča, da je vredno ustrajati. Hvala lepa in uživajte v pogovoru. Hvala, gospe direktorici. Torej, da bi bilo čim več takih, ki berejo svojim kolegom na glas ali pač berejo samo zase, lani je Peter Prevc rekel, ker je prihajal iz velike družine, da se je včasih s knjigo kam skril, ker potem so ga pustili na miru. Ne? Tako da včasih je mogoče knjiga tudi en tak dober način, da vas pustijo na miru.
na kakšnem treningu, ki je v kakšnem kotu, če imate slučajno čas. No, da bi bilo čim več takih med vami in nasploh, se je torej rodil nacionalni medresorski program za spodbujanje branja med mladimi športniki in športnicami, ki poteka pod okriljem Olimpijskega komiteja Slovenije, Zveze športnih zvez v sklopu programa Olimpijske solidarnosti. Partneri programa so Ministrstvo za kulturo, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, Zavod Republike Slovenije za šolstvo, Javna agencija za knjigo Republike Slovenije in Mariborska knjižnica, ki je vse skupaj pognala. In pa seveda tudi Kranjska knjižnica, ki deluje v mestni občini Kranj in verjamem, da vas bodri na vse mogoče načine v mestni občini Kranj in njeni okolici. Zato zdaj k besedi vabim gospoda podžupana Janija Černeta, prosim. Hvala lepa za besedo. Mene je doletela tale čast, da vas danes nagovorim in sem zelo vesel tele polne dvorane. Namreč dve leti smo bili zaprti in se prireditve niso dogajale, tako da zdaj se zopet stvari začenjajo in sem res vesel, da ste se odzvali v takem številu. Najprej seveda čas za pozdrave in sodelovanja, ki ga ta projekt privlači. Tukaj seveda moram izpostaviti našega šampiona olimpionika Mira Cerarja. Pozdraviti moram predsednika Športne zveze Kranj ter vodja regijske pisarne OKS Tadeja Peranoviča, Janeza Sodržnika, prvega podpredsednika OKS, seveda gostiteljico, direktorico našo Majo Vunšek, ter seveda naše tri šampione, Vesno Fabijan, Živo Dvoršak ter Mitja Petkovška. Med nami pa seveda sem zelo vesel, da ste se odzvali vi, dijaki in dijakinje gimnazije Franceta Prešerna ter vaše profesori in profesorice. Lepo pozdravljeni v mestni knjižnici in še enkrat sem zelo vesel, da ste se odzvali temu dogodku. Kraj za današnji dogodek Športajmo in berimo je namreč idealen. Ponosni smo na to, da je v našem mestu nekoč prebival in ga zaznamoval največji slovenski pesnik France Prešeren, ki je pomembno vplival na slovenski jezik, kajti Kranj je hkrati, da je mesto kulture, je tudi mesto športa. Mestna občina Kranj zato za šport nameni precej denarja, precej več kot v primerjavi z drugimi slovenskimi občinami, pač nek nadpovprečno velik delež. Sofinanciramo okrog 60 športnih klubov in društev na leto in da smo pri tem uspešni, kaže podatek, da imamo v Kranju številne lastnike olimpijskih medalj. Kranj, seveda, pridobil smo tudi certifikat, da smo branju prijazna občina, saj se trudimo dvigniti bralno kulturo med občani na še višjo raven in v sodelovanju z organizacijami in društvi, ki z različnimi aktivnosti spodbujajo bralne navade. Naprimer, na občinski spletni strani smo lani vzpostavili rubriko V Kranju beremo. V njej predstavljamo odnos do knjig tistih, ki delajo in živijo v Kranju in njihove bralne namige. Negovanje odnosa do besede in spoštovanja do knjig je poslanstvo namreč vsake družbe. Ob tem me zelo veseli uspešno izvajanje projekta Športajmo in berimo, zaradi katerega smo se danes tukaj zbrali. Ta širi zelo pomembno sporočilo med srednješolci in med športnimi junaki prihodnosti. Vse veste tisto, knjiga je okno v svet in z branjem se širimo obzorja ter besedni zaklad. Se učimo, razvijamo kreativnost, se sprostimo in napolnimo baterije. Zato naj bo knjiga vselej vaša zvesta sopotnica. Ob tej priložnosti mogoče še poseben dogodek, ki se nam obeta v Kranju. Tamle sem videl knjigo Pot Najca Zaplotnika. Planinsko društvo Kranj bo ob 70. obletnici rojstva našega legendarnega kranjskega alpinista Najca Zaplotnika izdalo njegov alpinistični dnevnik, ki ga je pisal kot najstnik in javnosti ga bomo predstavili ravno tukaj v mestni knjižnici Kranj 14. aprila.
Kaj ne rečem za konec, prijeten športni dan vam želim vsem danes, v prihodno pa športajte in berite z zagonom in navdihom še naprej. Hvala lepa. Hvala. In zdaj, olimpionik, nosilec zlate olimpijske medalje iz Tokija leta 1964 in 1968. Eden najbolj uspešnih športnikov v Sloveniji vseh časov. Miro Cerar je tudi predsednik Slovenske olimpijske akademije in kluba slovenskih olimpijcev. Lansko leto je bil vodja olimpijske reprezentance na igrah v Tokiju. Dolgoletno je bil vpet v vodenje evropskega Fair Play združenja. Od lanskega leta pa je častni član tega združenja. Lahko bi še nas števala, ampak ker je gospod Miro Cerar z nami, vam predajam besedo. Lepo prosim. Hvala lepa. Najlepši pozdrav vsem navzočim. Strašno me veseli, da vidim toliko mladih v tem hramu kulture. Zanimivo, da ta akcija je pravzaprav se pričela pred 3 leti v dogovoru z knjižnico v Mariboru. No, potem se je vsako leto nadaljevala in seveda v različnih krajih in kot vidite, danes smo pristali pri vas. Torej, še ob tej priložnosti lep pozdrav vsem mladim športnicam in športnikom, gostiteljici, podžupanu, Miti, Vesni, Žigi. Skratka, veseli me, da smo pravzaprav tukaj le ena športna srenja in v tem trenutku, da pravzaprav budimo nekaj naših športnih srečanj. Ta akcija se mi zdi izjemno pomembna in če se ozrem sam nazaj v svojo preteklost, 60-70 let nazaj, oziroma ko sem še tekmoval in ko sem bil 12 let v vrhu svetovne gimnastične elite, priznam, da mi ni bilo lahko. Bil je čas amaterizma, čas, v katerem so od nas zahtevali naši najbližji domači in pa tudi funkcionarji v društvih, v klubih, da ne pozabimo na svojo izobrazbo. To pomeni, da se treba učiti in se pomeni, da veliko brati. In med tekmovanjem je to včasih težko. Nosil sem sabo, tako je bilo že omenjeno včasih, kar precej knjig in to študijskih knjig. Seveda, marsikdaj je kakšna knjiga ostala nedotaknjena na kakšnem tekmovanju, ker je bila skrb, kako biti pripravljen psihično, ne samo telesno, kar najbolje na tekmovanje. So bili stresi, trema, slabo spanje pred tekmami in podobno. In včasih tudi po tekmi, posebno zaradi kakšnih napak ali pa zaradi velikega osičenja nad uspelim podvigom. Skratka, knjiga je bila pravzaprav stalni spremljevalec, že zaradi potrebe po učenju, končal sem pravno fakulteto in seveda potem tudi delno visoko šolo za telesno kulturo. Na kar sem se potem vključil v poklic, v pravniško dejavnost. Moram reči, da pravzaprav, ko sem včasih se prisilil, da sem tudi kaj šolskega, da tako rečem, študijskega prečitil, me je to malce obremenjevalo, ker je to zahtevalo posebno pozornost, koncentracijo in seveda tudi pomnenje. Vendarle sem se sproščal pa le ob branju druge literature, ki me ni tako, bi rekel, umsko zavezovalo, me je pa sproščalo. Zato mislim, da je še kako potreben tudi današnji čas, da se ozremo in posežemo po knjigi, čeprav smo v dobi profesionalizma, ki gre pravzaprav za poklicno udejstvovanje v športu. Moj čas, čas amaterizma, tega ni dovoljeval. Skrbel pa je za to, da se športniki pripravimo ne samo za dobro, za nastope, ampak da poskrbimo tudi za svojo izobrazbo. Mislim, da je ta nit še kako pomembna v vseh obdobjih človeškega življenja in bitja. Mislim, poglejte, sami ste iz športne gimnazije,
poznate šport, tudi sami ga občutite, tako ali drugačni obliki na lastni koži. In še kako pomembno je biti zdrav, vendarle mnogim se ne posreči in se poškodujejo ali že v času aktivnosti, ali pa potem nosijo kasneje kakšne posledice. Dandanasni šport ni nežna stvar. Včasih je izjemno krut. Krut je po mnogih straneh. Ne samo po telesni aktivnosti, krut je tudi v odnosu strani medijev, sponzorjev, krut v pričakovanju velikih rezultatov. Ampak zavedati se moramo in sebe prepričati, da ni treba hlepeti samo po najvišjih rezultatih. Res, da so to naš magnet, pa vendarle vsak je pravzaprav do sebe lahko zmagovalc. Zmagovalc, da premaga svoje lastne težave, ovire in seveda v okviru svojih sposobnosti naredi tisto, kar najbolj zmore in to najbolj uspe. To so seveda po eni strani veliki srečni trenutki in ko je bilo Tokio omenjeno, jaz sem bil večkrat v Tokiju, moram priznati, da so olimpijske igre, kot sami vidite na zaslonih, tekme presenečen in tudi velikih razočaran. Vedno pa preseneče. Vedno tudi zmagujejo ali so na najvišjih mestih nekateri, na katere se ni računalo. Po drugi strani so pa mnogi predvideni šampioni razočarani, ker jim ne uspe. Skratka, življenje je kruto in tekma je pravzaprav preizkus človeka, ne samo preizkus zmagovati, ampak preizkus, kako prenašati poraze. Zato je pa vrnitev k literaturi čudovita stvar. Stvar je, da te pomirja in da te obogati. Z vseh strani, ne glede na to, kaj prebiraš, kaj te zanima. Zato pač z tega mesta vas nagovarjam, tako kot mnogi, ozrite se knjigam, tudi če včasih se vam zdi, da je mogoče to izgubljen čas, pa ni, nikakor ni, napolnite ga na bogat način in sebe tudi na ta način krepite, ne samo telesno. Torej, hvala lepa za pozornost in želim vam, da bi imeli tudi pri svojem izobraževanju kar največ uspeha. Iskrena hvala gospodu Miru Cerarju. No, zdaj pa res vabim na oder vse tri naše vrhunske športnike, Živo Dvoršek, Mitja Petkovška in pa Vesno Fabijan. Lepo prosim, če se mi pridružite, da bomo zaurali v tale pogovor, ki smo ga obljubili. Tako, dajmo Mitjo na sredino. Ko sem prebirala, ko sem se pripravljala na ta pogovor, mi je pravzaprav pozornost vzela ene zelo zanimive ugotovitve in sicer, da mladi športniki ne da ne želite brati, ampak nimate časa. Zato, ker so treningi, vam vzamejo veliko časa, zato, ker so naporni. Po drugi strani je eno od spoznanj tega projekta, da če berajo trenerji, večkrat berajo tudi treniranci oziroma tisti, ki sodelujejo z njimi. In še tretje bistveno vprašanje, ki ga imate mladi, kaj bom imel od tega, da berem? Ne, to se mi zdijo tri ključne vprašanja, ki jim pravzaprav sledimo. In bom najprej kar na začetku od vseh vas točno to vprašanje. Vesna Fabijan, po vseh letih v vrhunskem športu, gospod Cerar je omenil nekoliko enih svetlih čustvenih trenutkov, so pa tudi temni čustveni trenutki, v smislu razočaran, mogoče enih takih delnih porazov, ki se mogoče izkažejo, sicer da so to dodaten push, dodaten zagon za naprej, kakorkoli. Ampak kaj je vam kot bralki dalo, kaj ste imeli kot športnica od tega, da ste brali? Lep pozdrav sem. Ja, bom rekla, da knjiga je tisto, kar ti v danem momentu lahko ali dvigne razpoloženje, ali te
zboljša kot človeka. Na vse možne načine je knjiga vedno tisto najlepša možna rešitev. Zdaj v primeru porazov, seveda takšnih in drugačnih, ali ne bo to v šoli, ali ne bo to v športu, ali v zasebnem življenju, je nekako recept, ki te saj z mislimi lahko odpelje nekam drugam in knjiga kot taka in kot sam sebe ob tem spoznavaš, imaš tudi možnost, da zbereš, v katero smer sam sebe želiš pripeljati. Ali se želiš sprostiti, si izbereš neko bolj lahko literaturo, ali sebe kot športnika želiš izboljšati, se želiš dvigniti na višjo raven, izbereš knjigo, ki je temu namenjena, se pravi, pri meni recimo, zame je bila moja osebna biblija v zadnjih letih moje karijere, knjiga The Mental Athlete. Praktično ves čas sem jo imela sabo. In po drugi strani pa, ko pa rabiš nek odklop, si pa vzameš čisto povsem eno sproščeno literaturo, da mogoče, da gre čas hitrej mimo, da če si kje od doma ali kaj podobnega. Tako da dejansko knjiga vedno in povsod. Tudi bom rekla, zdaj v zadnjih letih, glede na to, da imamo vse na tablicah, na telefonih, še vedno to ni isto, ampak ko primeš knjigo v roke, to je tisto, da se lepo usedeš, bereš knjigo in listaš, ne da brskaš po telefonu in ta občutek, ko držiš knjigo v roki, je že sam po sebi pomirjujoč. Hvala, Vesna. Mitja, podobno vprašanje. Prej ste stopili v dvorano, ste tako malce skoraj potiho. Ja, ampak jaz berem Alana Forda. Ne? Jaz berem stripe. A je to tudi v redu? Ne? Ja, zakaj ne, ne? Gre za branje, pa mogoče podobno vprašanje. Ja, hvala. Najprej, evo, lep pozdrav vsem. Hvala, Miro, za tak lep govor. Uh-huh. Ko ste končali, gospod Miro, sem rekel, zakaj ne zaključimo prireditve, ne? Ker je toliko lepo bilo povedano, da bi se ne, lahko samo še objeli in poslovili. Ja. Moje police so prav tako polne, ogromno literature, večinoma strokovne, šolske, študiral sem ekonomijo, pa ogromno te sproščujoče, Alan Forda, naprimer. Ne? In tudi jaz sem sabo nosil polne torbe literature, kot prvo zaradi nuje, ker sem vedel, da se moram učiti, ker od športa tudi v dobi profesionalizma le redki živijo, kaj šele po karieri, le redkim uspe živeti od športa za časa kariere. Ne. Še manj pa je tistih, ki bi si lahko prvoščili, da po koncu športne kariere od tega naprej, ne, da si naberajo neko zalogo, da lahko od tega živijo. Ne. To je le peščica, en promil vseh športnikov. No, tako da seveda je za vse športnike nujno in tudi pri nas v gimnastiki naši trenerji spodbujajo svoje športnike, da morajo nujno se zraven še učiti. No? No, tako da moje police so polne take literature. Je pa res, da pa pogrešam še kakšno polica tiste malo bolj kvalitetne umetnostne literature, ne? Književnosti, tiste leposlovja tako imenovanega. Tle pa vedno potem, ko razmišljam, zakaj tega nimam, pa najdem tako pri sebi neke odgovore, pa mislim, da bo dosti športnikov mogoče se poistovetilo tudi z menoj. Ne? Pa vam kar povem, ne? Kje vidim, da je bilo pri meni problem. Kot prvo, že sam po svoji naravi sem tak bolj analitičen tip, rajši imam številke. Ja? No, druga stvar je ta živčnost, kot je Mira omenil. Športnik je poleg šole obremenjen še s treningi cele popoldneve, kasneje tudi dvakrat na dan treningi, ves čas živčen, ves čas pod stresom, pred tekmo še poseben stres po tekmi ali euforičnost ali pa strašno razočaranje. No, in je pravzaprav nimaš te umerjenosti. Jaz si predstavljam dobro knjigo brati nekje na jasi v eni senci, a ne ptički pa je ti pa bere sproščeno glavo, neobremenjen, brez stresa, brez kakršnikoli pritiskov. Ne, vsi si predstavljate te romantične podobe, kako se lotiti knjige. Ne. Tretji faktor, vsaj pri meni, je bilo to, da mogoče nisem imel spodbudnega okolja, tako. Z družinskega okolja. Tako kot moji, ko so primorci, niso smučari, me nekako niso v to upeli, tako me tudi niso v kvalitetno knjigo preveč dobro upeli. Ja, četrta stvar pa mogoče je pa tudi v šoli s kvalitetno literaturo, kar sem se srečal, je bilo seveda v šoli, kjer pa je bil vedno tudi, še posebej za športnika, ki ni imel časa za to, vedno pritisk, da bereš knjigo za namenom, da jo boš kasneje, a ne, pomnil oziroma analiziral in obnovil in ne vem na kakšen način. Tako da definitivno projekt, ne, ki ga imamo danes, ne, ki nam ga predstavljate, sem velik podpornik,
treba je kvalitetno knjigo na primeren način predstaviti športnikov. Tako da, čestitke. Hvala. Hvala, Mitja. Živa Dvoršak, ne, vas pa sem omenila kot knjižnega molja pravzaprav. Seveda sem izhajala iz intervjujev, ki sem jih prebrala, ko sem se pripravljala na ta pogovor. No, zdaj, Mitja je omenil, ne, ta analitični um. Vi ste diplomirana matematičarka, ne? In vendarle velik knjižni molj tudi v leposlovju. Skratka, kaj je vam kot športnici dalo? Recimo, mogoče celo ta dvojnost, ne? Je leposlovje celo ta pobeg kot na to romantično jaso, kjer pojajo ptički? Ja, lep pozdrav najprej še z moje strani. Hvala za vabilo in res, ko me je Alja klicala iz OKS-a, da in me povabila na dogodek, sem bila že, knjige, ne? In nekako tako se vedno obnašam, ko vidim polico polno knjig, sicer tistih 30 knjig na poletje je mogoče malo laskavo število, ampak sem pa se res ob tem spomnila dogodka, kako smo z družino potovali vsako poletje z avtodomom in se je moj oče vedno jezil, ker sem dve omari napolnila s knjigami in sem cele poti brala in on je vozil in govoril, daj, glej okolico, kako je lepo. Jaz sem pa bila v bistvu v svojem svetu, ne, ki je bil tudi lep in že v tistih časih mi je v bistvu ta neko leposlovje, pa mogoče bolj neka fantastika in nek domišljijski svet so mi predstavljali ta nek pobeg iz realnega sveta v nek čist svojevrsten svet. Kasneje pa potem sem začela dodajati skozi šport pa strokovno literaturo. Od nekdaj me je privlačilo to, kako deluje naš um, kako se kot športniki odzivamo in sem v bistvu veliko časa namenila predvsem temu prebiranju športne literature, od avtobiografij in tudi ne nazadnje do nekih športne psihologije in kako se na ta način v bistvu posvečamo tudi športu. Študirala sem matematiko, ja, ampak finančno matematiko, tako da so moje police tudi polne ekonomskih knjig. Zanima me v glavnem veliko področji. Kar sem pa skozi leta spoznala je pa to, da moramo poznati sebe. Vsak je za nekaj nadarjen oziroma vsak ima neke svojevrstne značilnosti, ki jih lahko skozi branje, skozi spoznavanje v bistvu nadgrajujemo v neke v bistvu boljše značilnosti, boljše sposobnosti, ki jih potem lahko uporabljamo in združujemo ne nazadnje kasneje tudi v poslovnem svetu. In to spoznavam v zadnjih letih tudi s pomočjo literature, ampak res pomeni veliko, da si priznamo, kdo smo in izhajamo iz tega. Meni tudi ni bilo vedno zabavno v šoli, veliko literature sem na ta način tudi izpustila, veliko sem jo s težavo prebrala, ampak ko začneš ugotavljati, kaj je tisto, kar te res privlači in ko se začneš skozi knjige učiti in poglavljati znanja iz področij, ki te zanimajo, te potem branje povleče noter tudi na drugih področjih in gre lažje. Tako da začeti tam, kjer želiš. Rekli ste, ne, da vas je oče, poglej vam, ne se normalno to vedno na teh skupnih družinskih poteh, ampak kaj so vam brali kot deklici? Ja, v bistvu samo že kot majhni otroci imeli to srečo, da smo lahko večere zaključili ob neki pravljici. Največkrat sva s bratom želela še in še, seveda s tem, da bi šla kasneje spat, ne zato, da bi naju pretirano zanimalo, ampak to ostane. In spomnim se, da v gimnazijskih časih sem tudi sama dala knjige na stran z nekim prepričanjem, da nimam dovolj časa. In mi je v nekem momentu ena prijateljica rekla, da če nekaj res želiš, najdeš čas za to. In ko sem res vzela to izjavo kot neko dobro namerno kritiko ali pa spodbudo, sem se res zavedala. In jaz zdaj vsako jutro vstanem in ko si pripravim zajtrk, preberem pa eno stran, pa eno stran. Zvečer enako, čez dan, ravno tako je pri meni na vsakem potovanju zraven knjiga in enostavno, če želiš, najdeš in tega se držim in ko vidim, da kakšno obdobje ne gre, se hitro upomnim in odprem knjigo in začnem. Kaj trenutno berete? Dolga leta sem bila zagovornica ena knjiga, eno po eno knjigo, zdaj v zadnjih letih pa v bistvu postajam vse večja zagovornica več knjig in trenutno imam na nočni omarici kar lep kupček.
ker je res, da vsakeč smo v nekem drugem stanju, v drugem zanimanju in tako berem ponavadi ob jutrih kaj bolj strokovnega in zvečer, preden zaspim, kakšno bistvo leposlovje oziroma kakšen roman. Včeraj sem začela brati od, da se ne bom spomnila, pisateljce, v glavnem naslov knjige je, imenovali so jo dvoje src, tako. Ravno v začetkih, ampak me je res takoj potegnila, tako da mislim, da bo do jutra končana. In je ravno ona je v bistvu v začetnem stavku oziroma že v uvodniku povedala, da ravno to, kar sem že prej dejala, da je vsak ima neke svoje značilnosti, ki jih lahko nadgradi v nadarjenost. In to me je v bistvu res že ta prvi stavk povlekel noter in tudi zdaj skozi knjigo opažam, kako je to bistvo tega spoznavanje sebe in dajanje sebe drugim. Mitja, že iz časov nastopanja v medijih v vaši športni karieri, jaz vem, da sem vas vedno zelo rada poslušala, ker je bil zelo fokusiran govor, zdaj ste rekli, iz Primorske. Ne, mislim, vedno se je zdelo, da veliko berete. Ne, ker povezujemo s tem, da so ljudje artikulirani, znajo povedati, znajo svoje misli urediti tudi s tem, da veliko berejo. In kaj je bilo tisto, recimo, kar vas je skozi vašo športno kariero, prej ste omenili, ne, stripe. Kaj je bilo tisto, kar vas je, ko je bilo razočaranje, dodatno ali pa ponovno motiviralo, ne, ker vemo, da vse v tisti trenutek in ta trenutek se ne izide. Seveda pade vse dol za nekaj časa. In verjamem, da tudi mladi to doživljajo vsak dan. Kaj je bilo tisto in ali je bilo kakorkoli povezano s to raznovrstnostjo, s tem pogledom navzven, ne samo navznoter, kar je, ne, govorila tudi Živa pravzaprav. Ja, hvala za pohvale. Sicer s svojimi javnimi nastopi sem imel ravno toliko tistih, ki me niso imeli radi, ne, tistih, ki so me radi poslušali. Ne. Doskrat, tako sem enkrat sem isto tako odgovoril, ne, pa se eni me pa ful sovražijo, pa mi je pa rekel, ja, kaj te ne razumejo. Ne. No, tako da, razočaranja so tako čudovit sestavni del športa, da si sploh ne morate predstavljati. Sem imel obdobje, tam okoli 2007-2008, ko sem non-stop zmagoval, ne? Pa enkrat sem bil drugi. Tako, ampak 10 zmag pa eno drugo mesto. V celi sezoni, evropsko, svetovno prvenstvo, en svetovni pokal sem bil drugi. In to je bilo tako žalostno obdobje. Jaz nisem imel več razloga za se veseliti. Tako, res, šele kasneje, po poškodbi, ko so moji rezultati padli in sem se počasi spet vrnil, bil sposoben spet počasi kakšne zmage, tisto je bilo pa tisto pravo obdobje, v katerem sem užival. Tako da to je sestavni del. Seveda pa v težkih trenutkih moraš imeti čudovito ekipo. Ne, če imaš pametne starše, pametne trenerje okoli sebe, prijatelje, je lažje. Če imaš pa ne preveč pametne, ne, je pa lahko problem, ko ti ne gre. Ja? Tako da je fino, če imaš srečo za super ekipo. Kaj pa humor v stripih? Kdaj je pomagal? No, jaz sem tudi celo torbo stripov. Leta 95 na univerzijado, ja, moja prva univerzijada, sem nesel celo torbo stripov, Luno, Magno, Zagorje pa to in to so cele ekipe sobrale in se sproščale s tem. Ne? Tako da, sicer, ja, cela torba, ja, 20 kil stripov sem in cela univerzitetna vas, ne, se veste, univerzijade je tako kot študentske olimpijske igre, cela slovenska univerzitetna vas, vsi športi, vsi so si sposojali pri meni stripe in to je bilo čudovito. Ne? Tako da nismo imeli sicer teh brana, ne, tako kot bi bilo fino, ne, da bi si brali en drugu. Ampak, evo, vsak se je odnesel svojo sobo in so se zaprli v svoj svet, sproščali. Ta branja so meni čudovita. Ne? Jaz bi to na Igu, kjer živim. Imamo tak lep gozdiček, ne, za vasjo, Pungart in tam so take lepe jasice. In jaz bi tam klopce naštimil in bi imeli branja. Ne? In moja Gaja, njej smo precej brali, ko je bila mejičkana, ne, za lahko noč. Medtem, kot te drugi asi nismo imeli več toliko časa. In Gaja je čisti knjižni mol in navdušen bralec. No? Tako da jo bom vklopil v ta čudovit projekt, ne, ker postaja športnica, tako ena in kot druga punčka, tako da mislim, da jo bomo vklopili v ta čudovit projekt, da bo pravi bralec in morda bo ona tudi na Igu, kasneje je pobudnik takih bralnih uric in super družen skozi književnost. Razmišljanju naprej.
No, apropo temu, kar je prav kar Mitja rekel, ne, da ko je ves čas zmagoval, da potem ni bilo več tega draža, se spomnim, vsi poznate pisatelja Ferenca Lanščka, ko je rekel pri 19. knjigi, ga je prijatelj cigan Ludvik poklical, ciganski vodja, poglavar, ker se druži z njimi tam v Prekmurju in mu je rekel, kaj se pa kaj dogaja, pa je rekel, v Ljubljano grem in bo knjiga išla. Pa mu je rekel cigan, ja kaj, to je treba se zabavati, ah, se je že 19. Ja, čaki, ne, potem se treba še bolj zabavati. Ne. On takrat naprej Ferenc Lanšček praznuje vsak izid svoje knjige. Kaj sem hotela reči, ne, da preveč dobrega tudi ni tako zelo dobro. Mora biti tukaj še ne, sinusoide, da se zbudimo. Zadnjih 5 let moje karijere, ko sem imel že precejšnje težave, tako zdravstvene, in sem bil hvaležen že za vsak trening uspešen, kaj šele tekmo, če sem vsaj približno lepo naredil, ne, pa včasih se še kakšno kolajno utrgal. Tako da po hujših poškodbah, ko vidiš, da je pravzaprav že bil čisti konec in se ti je ponudila še ena priložnost, postane skromen, hvaležen, tako da to so pa res potem tista obdobja, ki se jih veseliš. No, Vesna, vam so dali že kot pridni učenki, ste si zaslužili nagrado iz sklada Roka Petroviča. Rok je bil en tak izjemen človek, ki je absolutno prehitro končal svojo življenjsko pot, ne, pa za tiste, ki smo ostali, lahko tako mislimo. Zakaj je šlo in s čim ste si jo prislužili oziroma kaj ima to z branjem? Ja, ta nagrada je vezana na šolski uspeh in pa uspeh v športu, se pravi, da si uspešen tako v šoli kot v športu. In se mi zdi to tudi nasplošno lepo sporočilo, da tisti, ki je uspešen v športu, je lahko uspešen tudi v šoli in obratno, ker se mi zdi, da tako šport sam ti da tiste neke delovne navade. Mogoče se v nekih momentih tudi mogoče prej odrasteš in znaš si bolje razporediti svoj čas, ki ga imaš na razpolago. Veš, kaj je za uspeh potrebno, tako v šoli kot v športu, ker vemo, da nikjer ne gre brez nič, ne bo nič. In dejansko si treba prizadevati na vseh področjih. In konc koncev, ja, seveda, če si uspešen v šoli, v športu, prideš do tistega višjega nivoja, mogoče, kot mogoče kakšen tvoj vrstnik. In dejansko ni samo uspeh tisto, ampak šola za življenje, ki ti potem tudi naprej da tisto nekaj več, da mogoče na kakšne stvari gledaš malo drugače in res bolj zrelo. In ja, so pomembne stvari, da veš, kaj je potrebno za uspeh in mislim, da je to, da se že zelo v mladih letih, mislim, da sem ravno nek prvi, drugi letnik, je neka nagrada in pa hkrati tudi še večja, bom rekla, brca, da veš, da je to potrebno in da temu slediš tudi naprej. Vesna, zdaj delate z mladimi, ne? Prej, že nekajkrat smo omenili zgled. Kako zelo pomembno je, da pravzaprav včasih se zgodi, da ne, zdaj vsi po telefonih gledamo vse informacije in včasih sploh ne pridemo v globino tega, kar pravzaprav v resnici literatura ponuja. Ne? Včasih rečemo, da knjiga nas izbere in ne mi knjige, ampak zato je treba iti knjigam, treba iti k knjižni polici, treba je izbirati knjigo, da boš sploh dobil šanso, da ona izbere tebe, če mal karikiram. No, ampak Vesna, vi zdaj delate z mladimi, ne, verjetno podoben letnik, kako zelo pomembno se vam zdi, da vključujete vsaj posredno recimo tudi, pa ni nujno, da leposlove, lahko je strokovna literatura, lahko je sploh branje. To se pravi, to zaustavitev, ne, branje pomeni ustaviti se, kar v tem svetu sploh ni več lahko. Ne? In na telefonu se ni treba. Ja, telefoni so zelo ena v kakšnih momentih priročna stvar, v kakšnih momentih pa zelo moteča, ker zdaj ja, delam z mladimi in prebiram ogromno te strokovne literature ravno zaradi njih, ker pač želim tudi njim pomagati, ne samo, da se samo učim, ampak dejansko pač že kot tekmovalcem se veliko iz literature probala sama sebe izboljšati. Zdaj sem po tisti fazi, ki želim drugim res čim bolj pomagati in telefoni so včasih zelo neprijetna stvar, ker želiš predati svoje znanje nekomu, pa če telefon v roki te dejansko sploh ne sliši, sploh ne registrira, kaj mu želiš
dopovedati oziroma da mu želiš pomagati. Tako da ja, dejansko vsta nek zgled in vse je seveda, pač želiš, da tudi ostali, da tudi mlajši tekmovalci zdaj v tej dobi, da poskušajo poprijeti za knjige, da poskušajo sami sebe spoznavati do te mere, da bojo vedeli, kaj sami morajo še narediti na sebi, da bi bili boljši. Lahko jim ti 200-krat eno stvar omeniš, pa jim poskušaš neko stvar pokazati, dopovedati, ampak dejansko je tukaj najbolj pomembno, da tekmovalci osebe sami pridejo do spoznanja, da je dejansko neka stvar res potrebna, da jo pri sebi spremeni. No, Mitja, prej ste omenili poškodbe, ne? Pride eno obdobje v življenju športnika, ne, če ima pač te izzive, ko je tudi poškodovan. In eden od športnikov v preteklih letih je takole napisal: knjiga mi je rešila kariero. Ko sem ležal v postelji s poškodbo kolena, mi je bratranec prinesel knjigo. Ko sem jo prebral, sem si mislil, ha, če je njemu uspelo premagati raka in nadaljevati športno pot, potem tudi mene ne bo ustavila poškodba kolena. Ves čas je telo na full gas, kot so govorili za vašo taktiko tekmovanja. Potem pa se naenkrat, ne, poškodba to na nek način prereže, treba se ustaviti, umiriti, mind bi šel še naprej, ne, um bi še delal, bi šel trenirati, telo ne more v tistem trenutku. Kaj je takrat? Kako ste takrat to tesnobnost, ta višek energije, ki se dogaja v telesu, kako ste to na nek način, kako ste šli čez to, na kaj bi rekli mladim, ki se to jim seveda že zdaj lahko dogaja? Ne? Ja, kot prvo, da morate sprejeti, da je to realnost športa. Praktično vsak športnik konča kariero pravzaprav zaradi tega, ker se s tem več ne more ukvarjati. Ne? No, kakšne tudi mine, pa jih ne veseli več, ampak večinoma, ker jih ustavi poškodba. Ne? Zdaj pri meni je bila sreča, da so me poškodbe ustavile še na moja stara leta, se veste, jaz sem do 38. leta telovadil, do zadnjih 5 let, seveda z velikimi bolečinami, ampak jaz sem počasi končeval kariero, doma sem imel že 2 prekrasni punčki, tako da pravzaprav sem jih pogrešal, ne? Tiste vse ure v telovadnici in vse tiste vaje za moč, ki bi jih mogel delati, da bi mojo kariero še malo podaljšal, to so se mi zdele zelo dolgočasne, ker sem pogrešal punčki, ki bi rajši bil z njimi. Tako da moja kariera se je lepo iztekla, ne? Čeprav zaradi bolečin, pravzaprav zaradi poškodbe, pa vendarle ni bilo to depresivno obdobje. Za mlade športnike, ne, ki so pa v nekem usponu in jim poškodba prepreči nadaljevanje kariere, je pa lahko to zelo motečo, ne, depresivno. Tako da včasih potrebujejo tudi pomoč, ne, če imajo srečo, jo dobijo. Tako, kot prvo se je treba sprijazniti. Poškodbe so sestavni del in se nekako oborožiti in jih pričakati, ne, pravilno. Tako da cele ekipe, strokovne, morate biti pripravljene, da bodo vaši športniki poškodovani in bodo rabili ne samo fizično oporo, ampak tudi, a ne, pametne trenerje okoli sebe. Kaj je bila vaša osnovna motivacija do tistega dneva, da ko ste rekli dovolj, vsakič znova? Kaj? Je bila to želja po, ne vem, zmagi, po izboljšanju sebe, ne? Ker zdaj govorimo o tem poznavanju sebe, kako zelo pomembno je, da najprej poznaš sebe in potem črpaš to moč. Ja, športniki so načeloma res malo čudni, ne, ljudje v resnici. Tako, ko jaz zdaj pridem v telovadnico, ko nisem več aktiven športnik, pa vidim, kako garajo te fantje, pa se ti zdi, ker da, ali se nimajo radi, ali so nekaj narobe z njimi, ne, v resnici. In to velja za vse vrhunske športnike pravzaprav. Ne. Tako da verjetno si želijo neko, uživajo v tem, v bolečini. Rečemo, jaz sem užival v bolečini. Ne. Sem užival v bolečini v tistem trenutku, ko sem vedel, da drugi ne bi zmogli in da bom zaradi tega boljši. Ne. Tako da praktično, ne vem, bi morali verjetno kakšnega psihologa ali pa kliničnega, ne, kakšnega strokovnjaka vprašati, ne, kakšni so umi vrhunskih športnikov, ampak večinoma so drugačni. Večinoma so športniki vrhunski tisti, ki znajo potrpeti takrat, ko večina ne more, takrat, ko pravzaprav kri šprica, ko vse boli, takrat, ko vsi drugi obupajo, ne, in ti še vadiš, no, tistim je dano, da bodo nekoč šampioni. In to se je vedno v telovadnici pokazalo, kdo je pripravljen zdržati bolečine, pa kdo ni. Kdo pa pobegnil domov, pa ga potem en teden ni bilo na trening. Ja. Zdaj, ko delate z otroki, ne, ko jih navdušujete za šport, vem, da se družite po šolah z njimi, sem in tja, veste točno, kdo bo, kdo ne? Nažalost,
To je moje poslanstvo. Po koncu kariere sem še vedno ostal fit, tako da rad otročkom pokažem mišice in jim pokažem, kakšne vragolije lahko delajo s takimi mišicami in da smo športniki res frajeri, a ne? In se množično potem upisujejo na športne panoge. Kjer je bilo prvotno vprašanje, še ti sem imel pripravljen odgovor? Zdaj sem tudi že pozabila, ja. Ta motivacija. In zdaj z otroki, ne? Z otroki, ja. Kako, če začutite takoj, kdo je iz pravega teksta? Super vprašanje. Če bi imel možnost odprti glavco pa noter pogledati, ne? Kdo bo sposoben zdržati bolečine pa trenirati, ko bo najhuje, bi bilo super. Mi pa se lahko sredotočimo samo na tistih, sicer pomembnih, ampak le 5% tistega, kar vidiš na ozven, ta pa lepo zgleda, ta je pa učljiv. Ampak nažalost, ne, še nikoli ni. Za vse take smo vedno potem rekli, škoda, da ta ni ustrajal. A ne, tisti, ki so pa pridno tam ob strani delali, ki jih noben ni povohal, pa so bili pridni garači, no, tisti imajo pa zdaj kolajne, vsaj v gimnastiki, tako. In potem se zgodijo presenečenja, ne, na olimpijskih igrah, taki so to ponavadi. Živa, če bi iskala sinonim za strelstvo, za streljanje, bi rekla, da je to fokus, zbranost. V enem intervjuju so vas vprašali, kaj loči vrhunsko strelko od neke druge in ste rekli timing, ne? Kdaj točno tisto milisekundo sprožiti. To se pravi totalen, res popolni fokus, popolna zbranost. In zdaj, seveda nek podbravka, sej takrat, ko beremo, niti ne razmišljamo o tem, ampak ste kdaj imeli občutek, da se lažje zberete kot nekdo drug? In odkot jemljete to res, ne, ta fokus, ker knjiga, če nimaš fokusa, grejo strani mimo tebe in ne veš, kaj piše. Ne? Ja, jaz zelo, zelo rada povem, da je strelstvo edini olimpijski šport, kjer moramo tisti začetni adrenalin spremeniti v neko mirno stanje, v neko mirnost. To še vseeno, v bistvu to vseeno isto pomeni kot za športnike, ki morajo začeti eksplozivno ali pa z neko močjo, na koncu dneva vse to isto, ne? Ampak je mogoče prenesti ta mirnost in zadržati tist utrip in adrenalin v sebi v bistvu ključnega pomena. Velikrat nam rečejo mirno roko, ampak mi nimamo mirne roke, daleč od tega in večje kot je tekmovanje, bolj se tresemo, bolj se puška trese, včasih celo mislimo, da nam bo padla z rok. In tukaj potem pride ta pomen tajminga, ker ko se puška premika, ko ni pri miru, moraš ti točno zadeti v pravem trenutku, ko gre mimo tiste desetke, v pravem trenutku sprožiti. In tukaj pride potem ta koncentracija na tist detalj, na tist res tista osredotočenost na koncu. In jaz sem to črpala iz različnih knjig o športni psihologiji, o flowu, o tej koncentraciji in se lepo prenese na vsak šport, ne glede na to, ali je strelstvo kot miren ali pa nek drug šport, kjer zahteva več eksplozivnosti in neke moči. Mimo grede, je res, da imamo ženske prednost pri streljanju pred moškimi, boki pa te stvari? Bom odgovorila samo še za tisto nazaj, se pravi, ne samo strelstvo. Jaz mislim, da nasploh vrhunski šport zahteva poseben karakter neke vztrajnosti, osredotočenosti na svoj cilj in vse to nam pomaga pri boljši koncentraciji v šoli. Ne samo strelstvo, mislim, da katerikoli vrhunski šport je tist, ki nas uči, kako se osredotočati in kako dosegati svoje cilje. Tudi kasnej v življenju. In nekateri obupajo, ker ne vidijo prihodnosti v športu skozi šport, ampak jaz jo zdaj vidim, da ni nujno samo v medaljah, ampak lahko, če si športnik po duši, to usmeriš tudi v poslovni svet in v nekako v kombinacijo tega. In še odgovor na strelstvo je v bistvu zelo inkluziven šport.
ni tukaj recimo fajn, ker se lahko merimo moški in ženske v isti kategoriji in primerjamo med sabo in je zanimivo videti, da včasih so rezultati na tekmovanjih pri ženskah boljši kot pri moških. Ampak smo vsi približno na enakem nivoju. To neki mogoče miti teh bokov in mogoče neke bolj ženske postave je prej mit kot ne, ampak včasih pa vsem pomaga. No, hvala vsem. Preden vam postavim še zadnje vprašanje, pa bom zdaj povabila k sebi in mu bomo dali mikrofon gospoda Marka Trepca, ki je sicer zaposlen na mestni občini Kranj, zadolžen za šport in je velik bralec in je pripravil kar nekaj zelo konkretnih predlogov, knjižnih naslovov in boste povedali, Marko, zakaj te in zakaj ste tak navdušenec? Prosim. Izvolite. Ja, dobar dan, še v mojem imenu in hvala za mikrofon. Ne zamerite mi športniki, da sem vam prevzel besedo, ampak glede na to, kaj sem slišal z vaših ust in seveda našega gospoda Cerarja, me vse to napeljuje, da bi rad predstavil športnikom nekaj knjig, ki jih mogoče niste še slišali zanje in vam jih priporočal ne samo v športni poti, ampak tudi v našolski poti. Živa je že omenila knjigo, imenovali so je Dvoje src, tudi sam jo priporočam, ampak na hitro preletimo tele, pa bom šel kar od leve proti desni, pa končal z razponom, dokaj nova knjiga, pa mogoče potem lahko športniki tudi kaj pokomentirajo, ker govori v podnaslovu, zakaj v času hiperspecializacije še vedno uspevajo raznovrstnejši. Ta knjiga mi je sicer prišla pod roke, ko sem dosegel starost nad 50 let, ampak je zanimiva, priporočam za vaše starše, skratka, kako ne samo podaljšati starost in pa šport, ampak tudi kako uspeti v športu v starejšem obdobju in moram reči, da mi še kar uspeva, tako kot je Mitja nadaljeval kariero oziroma vleku do 38. leta, sem sam igral velik nogomet do 50. leta v 3. oziroma 4. slovenski ligi. Tako da je to priporočljivo branje. Naprej, sicer knjiga ta trenutek z grozo gledamo po dnevniku, vendar napisana pred našim štetjem, Kitajski cesar, zanimiva knjiga v kateremkoli športu, ker je šport praktično vedno napadamo, se branimo, taktika, strategija in podobno, zato priporočljivo branje, umetnost vojne. Sunzi, umetnost vojne. Naprej, zelo priporočljiva knjiga v 59 sekundah, kako lahko spremeniš svoje življenje. Vemo, športniki smo uspešni takrat, ko smo dobre volje in so delali poizkus tudi v šoli. Navodilo je bilo, pišite test, tako da imate mrk obraz. Potem drugič so pisali test, tako da imate nasmejan obraz. Rezultati verjetno veste, da so bili boljši takrat, ko ste bili nasmejani. Seveda je bilo to na zavedni ravni. Potem so pa naredili poizkus z svinčnikom. Ko so ga dali med ustnice, je test pokazal en rezultat. Ko so ga dali med zobe, je bil rezultat drugačen. Kaj mislite, kdaj je bil uspeh večji? Ustnice ali zobe? Ustnice. Zobe. Ker se obraz postavi v smeh. Torej, naslednja, vsak je lahko Einstein. Veste, da je Einstein rekel, da je domišljija bolj pomembna kot znanje. In ne bi izumil stvari, ki jih je izumil, če ne bi šel izven svojih okvirjev. In tako kot so že športniki rekli, kdor ni sposoben iti preko svoje ravni bolečine, potem tega niti ne more dosežiti. Kultna kranjska knjiga
Kranjčana Nejca Zaplotnika. On je našel cilj leta 1969, ko je osvojil Everest. Ampak bolj kot cilj mu je bila pomembna pot. In verjetno se športniki s tem strinjajo. Da ne bom predolg, pa zaključujem za zadnjo knjigo Razpon. Namreč tukaj je podrobna analiza in primerjajo dva športnika, pa bom potem mogoče prosil za komentar. Tiger Woods je bil v bistvu čisti specialist, golf. Oče ga je od plenic naprej učil golf. In pa Roger Federer, ki je imel celo mati teniško trenerko, vendar ga nikoli ni usmerjala direktno v tenis, vendar je mu pustila široko športno pot. In oba sta dosegla velike rezultate, vendar pod naslovom govori, da je še zmeri tisti, ki je bolj raznovrsten v športu, v temeljih, lahko na dolgi rok uspeva daljši čas. Recimo, zaključim z Van Goghom, do 30. leta se je iskal in se najdu v slikarstvu, šel v tečaj, pri 34. je umrl, ampak njegova autobiografija je čudovita knjiga, tako da zaključujem mogoče še z knjižnico, oziroma bogat človek, ne v denarnici, ampak mogoče v srcu, je tisti, ki ima veliko knjižnico. Reven človek ima pa veliko televizijo. Ha, ali pa najnovejši telefon. Hvala, Marko. No, mogoče zdaj še res za konec nekaj v tej raznovrstnosti. Ne? Zdaj se točno vidi že pri Mitji in pri Vesni. Vidite, ne, še vedno sta oba fit, aktivna, polna življenja. Ne? Včasih se zdi, da ko se vrhunski šport konča, da kaj pa bom zdaj, ne? Včasih ne? Se... seveda, vedno se odpirajo nove stvari, živa je še vedno aktivna in bo še, ampak ta raznovrstnost, kaj mislite o tem, ste že sami, pa mogoče pomislimo na to pot, ne, ko je Nejca Zaplotnik vedno govoril o poti, ne le o cilju. Fokus na cilj seveda, ne, ampak to se pravi pomen poti, kaj bi vi, oziroma kako ste peljali in ta raznovrstnost živa. Mogoče kakšna misel na to temo. Biti raznovrsten in razmišljati o tem, da je pot vredna. Ja, težko je to, je priti do tega, sploh mogoče v nekem vrhunskem športu, kjer navzven mogoče štejejo samo rezultati, samo lesk, ampak je pa res osvobajajoče in nekako te bolj polni in dopolnjuje, ko enkrat začneš razmišljati na ta način, o poti, o temu, da ti je mar za to, kako narediš, zakaj narediš, kot pa nekako ti skončen del. Ker tist na koncu je rezultat našega dela in pride, res pride, sam po sebi, če vlagamo trud in delo v to, kar delamo. Ostati človek, ne? Ja. Ne glede na cilj. Tudi ta raznovrstnost pri nas recimo, sploh mogoče zdaj, če grem ven iz svoje discipline, v puško Šibrenico, streljanje na glinaste golobe, je trener tam rekel, da zelo rad išče mlade, recimo tista disciplina srčne streljati tam nekje, ko so že polnoletni in da zelo rad išče med tistimi, ki so trenirali skozi življenje vse. Se pravi, da so bili res nekako telesno razviti in zmožni v bistvu se udejstvovati v vseh športih, ker jim je to največ doprineslo, sploh pri temu športu. In jaz mislim, da je pri vsakmu tako in spodbujati otroke od malega, da probajo vse, da se razvijajo in da konc koncev to tudi nosijo sabo potem po športni karieri, če se za njo odločijo. Mitja, apropo raznovrstnosti, fokus gimnastika vas je vzela celega, seveda, ne? Ko? Ampak raznovrstnost je ravno s tem. No, imamo srečo. Gimnastika je sicer panoga zgodnje specializacije, tako temu rečejo. Se pravi, je treba zelo zgodaj, že kot mali otročki, ogromno vaditi, tako da ni prostora za druge športe, ampak na srečo je gimnastika sama po sebi najbolj osnovna od vseh osnovnih športnih panog, tako da ne moramo reči, da smo čisto specializirani, ker imamo široko bazo kot sami športniki. Zdaj, kar se pa tiče poti, ki je
praktično najpomembnejše. Ko sem jaz spoznaval na primer olimpijske simbole, eno tega je olimpijski moto, hitreje, višje, močneje, ne, sem se včasih, ne, ko sem bil mlajši, sem mislil, da ta promovira vrednoto, seveda promovira vrednoto vrhunskosti, ampak jaz sem to mislil, da promovira to, da je pomembno zmagovati, ampak kasneje sem se naučil, da pravzaprav to promovira pot, ne, da je pomembno dati vse od sebe na svoji poti. In to je bilo osvobojajoče, ko sem zvedel, da ta moto ne pomeni, da je pomembno zmagati, ampak sodelovati najbolje po svojih močeh. V tistem trenutku, ne? Vesna? Ja, zdaj bi glede poti bi jaz rekla eno stvar, da spet smo pri tistih porazih, ki ti mogoče dajo tisto nekaj več, da ni fokus na rezultat ali samo tista tekma, ampak dejansko, da se ti moraš skoncentrirati, ker pot pelje do rezultata in velikokrat gre zelo po ovinkih, je ogromno nekih ovir in je potrebno dati fokus na tiste male stvari, ki ti pridejo na poti, na ovire, ki ti pridejo na poti, da veš, da jih moraš premagati, če želiš priti do cilja. Je pa še ena razlika tukaj, predvsem potem, ko prideš v nek ta vrhunski nivo, kaj je želja in kaj je cilj. Velikokrat si nekaj želimo, si želimo nekega dobrega rezultata. Ampak razlika pa je, ali si ga samo želimo, ali si rečemo, da je to naš cilj, ko bomo za ta cilj dosegali vse, oziroma naredili vse, da ga dosežemo. In potem je spet tukaj pot. Fokus na vse detajle, ki te pripeljajo do rezultata. Samo tista želja, da si nekaj želiš biti dober, ali pa da želiš na neki tekmi uspeti, ali pa želiš v šoli biti uspešen, še ni dovolj. Potrebno si je to postaviti za cilj in res vse narediti, da se ta cilj uresniči. Kjer je volja, tam je pot, pravijo. In pa še o raznovrstnosti, seveda, tako kot ti knjige dajo tisto širino, tako ti tudi šport, če ga gojiš od malega, pa na različnih področjih, ti tudi v športu dajo to širino, ki verjemte tudi v našem športu, v teku na smučeh in pa v katerem koli drugem športu še kako prav pride. In Mitja, ja, tudi mi smo gimnastiko večkrat probali. Predvsej smo bili leseni, ker nismo od majhnega probali gimnastike, ampak je gimnastika, ker skor da ne mama za vse športe. Seveda, Živa, prosim. Zdaj sem dobila še eno idejo oziroma dopolnitev k tej poti in uviram na poti. Ne? Da ja, ne glede na to, kaj se zadamo v življenju, kakšen cilj želimo doseči, se bojo pojavile ovire. Pa ne samo ovire, tudi zelo mamljiva parkirišča, kjer nas bo povleklo na stran ali s telefonom, ali z nečim, ki je lažje se samo usest, pa nič delati. In takrat je mogoče še toliko bolj pomembno, da smo pozorni, da jih opazimo in da rečemo, ups, zdaj pa čas, da grem jaz naprej. Mm. Pa da, še to hoviramo. Evo, lik smo se razgovorili, pa moramo končati počas, ne? Zdaj sem se še jaz nekaj hudomušnega spomnil. Jaz vedno povem otrokom, ne, da se šport je navaren, še posebej, kad se kakšen polomi, ne, pa pridem do njega, pa mu povem, da je največji frajer, ki bo imel gips. No, šport je navaren, mu pa povem, da še bolj navarno je pa cele dneve doma pred televizijo ležati, pa na tablico, pa na telefonček igrce igrati. Dolgoročno, definitivno. Vesna Fabijan, Mitja Petkovšek in pa seveda Živa Dvoršak, najlepša hvala, ampak še ena poslastica nas čaka namreč. Danes ni čisto poseben športni, ni čisto navaden športni dan v knjižnici. Odprli bomo tudi razstavo prav zdajle. Namreč današnji športni dan v Kranjski knjižnici predstavlja oziroma odpira tudi avtorsko razstavo posvečeno nacionalnemu prazniku Dnevu slovenskega športa, ki je novembra lani začela svojo pot po Sloveniji ta razstava in v Kranju jo začenja danes. Odprli jo bodo gospod Miro Cerar, ki bo o razstavi, kot vem, še nekaj besedi tudi povedal, in gospod Tadej Peranovič in
dan razstava dneva slovenskega športa bo pospremljena tudi z gospodom županom, ki se nam je ravno kar pridružil, gospod Matjaž Rakovec, dobrodošli. Dobar dan. In zdaj bom vse povabila, tjale odprli bomo vrata, tam je en tak lep trak, tudi vas tri lepo prosim, da se nam pridružite. Res srčna hvala za vaš čas, za vse, kar ste povedali. Vse se je posnelo, imeli boste priložnost še enkrat slišati. Zdaj pa, gospod, povejte. Kar tukaj dejte, tako. Izvolite, gospod Cer, Miro, pa bomo, kar zdaj le, pa bomo potem šli samo prerezati, pa smo zadevo upravili. Gospodu županu, lep pozdrav. Torej, jaz moram najprej to povedati, se vračam ehem prejšnji temi, užival sem, sem poslušal vse tele naše tri velike športnike. A bliži, tako? Aha, pardon. Moram pa nekaj povedati, ne? Ta raznovrstnost, ki ste omenili in vprašali, je izjemno pomembna pravzaprav vsakodnevnem življenju. Jaz namreč sem upokojenc, ne? V tem obdobju. In moram priznati, da če imaš več dolžnosti pa več nalog, več narediš, če bre včasih prenaporno, kot pa, če imaš premal. Rad bi pa tole poudaril. Mi te lepo osvetljiv in tudi ostale dve dekleti, ampak bi rekel še iz svoje lastne izkušnje, zanimiv je to, da sem zelo prišel do enega zelo pomembnega spoznanja, zelo kmal, da se iz porazov največ naučiš. Jaz sem bil že pri 17-18 letih na svetovnem prvenstvu uspešen s kolajno in moram priznati, da pravzaprav najbolj se ti zareže neuspeh in te glodaš in glodaš in se mi zdi, da sem prišel do ene hitre zrelosti, ker sem analiziral zelo hiter sam sabo, kaj narobe, kje imam slabe strani, kje imam boljše in tako naprej. Moram pa povedati, da v tistem mojem času, ko zdaj poslušam, pa ker tudi malo spremljam šport, ugotavljam, kako grozno napačno smo trenirali, kako malo smo vedeli. Seveda bil sem tudi sam iz sebe, če izhajam zelo inovativen, razmišljal sem, pokud mi te prav vsaki priložnosti, ko nisem bil pri študiju, kako bi to naredil, pa kako bi to izboljšal. In še spomnim se, kako sem pred mnogimi leti predno, so bile kakšne tudi večji uspehi, ugotavljal, to bi se pa verjetno moral še takole narediti boljši in boljši. No, čez 20-30 let kasnej se pa to izkazal, da gre razvoj tako naprej. Ampak poudarek je na tem, da bodi do sebe kritičen in iz porazov dejansko sem se največ naučil, ker sem potegnil kaj narobe, ker same zmage se te včasih zapeljejo in nisi potem več takšen analitik in tako naprej. No, uprostite, malo sem podaljšil situacijo. Ampak zdaj pa k tej razstavi, torej ob 30-letnici našega športa, bila je prva priložnost lani, ko je predsednik države Borut Pahor odprl to razstavo. In sicer na tej razstavi pravzaprav je en pregled, sicer dokaj skromen, pa vendarle dosti analitičen in ilustrativen, kako je pravzaprav šport se razvijal. Rad bi pa poudaril, da pravzaprav ne smemo izhajati iz tega, da je se začelo vse pred 30 leti. Nasprotno, dobro veste, imamo starše in druge prijatelje, koliko daleč sega naša športna zgodovina, naša bogata športna zgodovina, s katero se lahko vsak trenutek izjemno ponašamo. Ampak da se vrnem tem 30 letom nazaj, kako se je to začelo? Namreč po osamosvojitvi je bila, seveda je bil velik problem v tem, da naši športniki in športnice ne bodo nastopili na olimpijskih igrah, če ne bo naša država novo ustanovljena
imela svoj olimpijski komite, ki bi ga potem mednarodni olimpijski komite priznal kot člana te velike olimpijske družine. In postavili so me za predsednika inicijativnega odbora skupaj s pokojnim Leonom Štuklom in jaz sem vodil potem tudi delegacijo petih v Luzano, sedežu MOKA, takratnemu predsedniku Samaranu. Še prej smo se dobivali nekajkrat, bil je tudi pri nas v Sloveniji na obisku in seveda smo ga nagovarjali in prosili, da nas podpre in nam omogoči postati čim prej član MOKA. No, 15. oktobra smo podpisali slovesno listino o ustanovitvi olimpijskega komiteja. Potem, kasneje, decembra, smo imeli skupščino in ustanovitev tega odbora. Potem se pa bližale prve olimpijske igre za naše športnike v Albertville. Seveda nismo bili še vedno član in naši športniki in športnice ne bi mogli nastopati. Hiteli smo na vse načine in se posluževali naših prijateljev, športnih in drugačnih, da so doma in v tujini, predvsem v tujini, lobirali za naš interes. Olimpijske igre so se začele 8. januarja, pa sem prav rekel februarja. In 5. par dni prej smo postali začasni član MOKA. Torej, to nam je odprlo pot in naši športniki so lahko stopili kot pripadniki po zastavo Slovenije na prvih zimskih olimpijskih igrah. Seveda potem so se odprli še v Barceloni, kjer sem bil tudi vodja prvega dela naše ekipe. In še septembra 93. leta, a je letnice sem pa pozabil omeniti. 91. leta je bila ta olimpijada v Albertville, 92. smo potem delali ta obisk v Luzani, no 93. v septembru pa smo postali normalni, polnopravni član MOKA. No in tako, kot vidite, uspešni v vseh nadaljnih letih, na katerih smo izjemno lahko ponosni in tu v teh slikah in pod napisih lahko vidimo rahu prerez te naše zgodovine na skromen način, praktično od začetka pa nekje tudi do današnjih dni. Hvala za pozornost.